nikoli ni bil prav prijazen, so ga imeli za prikaza. V jami spal je tisoč let, ko ga zbudil je. Dobro jutro, dragi gledalci. Tudi Zlobko se je ravno kar zbudil. A tokrat ne po tisoč letih, pač pa kot vsi običajni ljudje, po osmih urah. Na zemlji se je v tisočletju, ki ga je prespal, ogromno spremenilo. Tako naš krat komaj čaka, da bo videl vse, kar je na tem svetu novega. Če tudi se sliši čudno, je Zlobkovo srce v resnici dobrodušno, a ga je čarovnica pred tisoč leti z urokom obsodila na žlehtnobo. No, se veste, so škratje samo v pravicah. Lej, krompir mi je stresu. Halo, kaj se pa derete, no? A ti, Polde. Kaj, Stanka, kaj se ti je traktor pokvaril? Joj, Polde. Veš, a ti, ravno razlagam Stanki, da so škratje samo v pravicah, a ne? Škrati? Ja, v pravicah, kje pa? Tako. Kaj ćemo zdaj, dajmo to pospraviti, a ne? Dajmo. Ma, se zmatrava, Polde, še viš. Se ti lahko rešil, da bom jaz pomagal. V redu. Končno malo miru. Zlobko! Kaj ti delaš pod mizo? Kaj je s tabo? Kaj kar na... Vedno nekaj strašiš in nagajaš in kaj je s tabo? Žlehci. Ej, Zlobko, prosim, bodi malo bolj prijazen. A ti je že čisti sebe. Jaz moram iti, se mi je mudi na gasilske vaje. Okay. Zlobko, ti pa bodi malo bolj normalen. Adio. Čau. Normalen? Ja, res bi lahko bil malo bolj normalen. Veš, kaj razmišljam? Že vem. Daj vstani. Daj. Pa tole daj dol. Tole daj dol, jak? Kaj spoh imaš tole? Pa kapo daj dol. Ne. Evo, to dava dol. Pa daj tole. Tole ate o kapo, daj gor. Daj no, daj Zlobko, daj gor. Evo, super. Zdaj pa res gledaš malo bolj normalen. Zlobko, daj si hlače dol. Zlobko. Tako. Evo, gle, jaz moram zdaj še nekaj za šolo narest. Ti pa je domov, pa se pol dobiva. Je prav? Ok. Dio. Polde, ti si toliko zabaven. Ja. Vse vreme pa tudi se kar naredil, a ne? O, naredil. Zlobko ni vedel, kaj pomeni biti normalen. Ni mu bilo jasno, zakaj je njegova kapa smešna. Ker mu ni bilo do tega, da bi bil sam, se je odpravil za Nino na gasilske vaje. Ej,
Zlobko, kaj ti delaš tukaj? Tep sem zbršil. Tukaj le bod pa čist pridem bota, prav pa nobenih trapari. A vela? Ok. Zbor! Ekipa, pripravi se! Pozor, zdaj! Kje te dali ste vi? Ustav! Ja. Kje so ključi? Kdo je dal ključe? Ne vem, kje so ključi. Ej! Dej mi ključe nazaj, Vedanc! Ne. Dej mi ključe nazaj! Ne. Ej, dej mi ključe nazaj, ne, še ne te bom, ej! Ne, ne, nehi! Dej ključe nazaj! Ne nehi ta! Dej mi ključe nazaj. Dej mi ključe nazaj. Tine, fej, tkej pa se pripravite še enkrat. Zbor! Ekipa, pripravite! Pozor, daj! Kje se stane, stavim? Stav! Pa dober, kje je štrik zdaj? Kje je štrik? Jepa, kje sem naše prava? Tam je štrik. Pa kaj je tu za en? Pa to je zlo... William! William je, ja. Dej mi štrik nazaj! Dej štrik. Nehaj, Tine, pojdi. Dejva, zvid ta štrik, pa gremo še enkrat. No. Zvid, ja. No, pa... Nina, a bi smo biti kaj ljubosumni? Pa dej, nehi, Tine, no, sej. Nehi, to je samo moj prijatelj, no. Dej, se prijatelj, vidim, ja. Jaz sem tebe rada, no, Tine. Nehi, no. Dejva, zvid, pa gremo. No, zdaj že pol noči zvijam štrik, no, ja. No, sem ti rekla, kar dejva. No, malo hitrej. Zbor! Ekipa, pripravi se! Pozor, zdaj! Sedem se stavim se vi! Motorka! Tam je! Kaj pa tam gor? Kdo je pa dal gor? Na zihar je bil on zbrada. William si rekel, da ti je ime. Kata! Na naših gasilskih vajah. Una vaša gasilka je čarovnica. Kaj? Čarovnica Katra. O čem ti govoriš, kakšna čarovnica? A ti govoriš o Maji? Una me je začarala, da sem tak Zlobko. Pa Maja se je 2 leti nazaj priselila k nam. Ona je super punca, ona je moja prijateljica. Boste že videli. Pa dej no, Zlobko, pa se čarovnice tako in tako ne obstajajo. Boste že videli. Pustiva zdaj to. Kaj si ti sploh počel na naših gasilskih vajah? A veš, v kakšno zadrego si me spravil pred mojim fantom? Fantom? Ja, Tine je moj fant. Oh, enkrat se bo poročila in imela bo otroke. Tako lepa družina bomo. Nina, nisem te hotel spraviti v zadrego. Oprosti. Danes ti oprostim, ampak vnaprej pa prosim, ne bodi več tako zloben. V redu? Okej. Okay. Okay. Zlobko, no, nehaj. Dobro, v redu. Zlobko! Iz jame se kadi! V jami gori! Ja, Nina tukaj. Gori, iz jame se kadi, iz jame pod Katrinim zobom se kadi, pridite. Ja, pridite. Velja.
Smo vsi pripravljeni? Ja. Center, javi se, center, javi se. Center, razprejemo. Mi gasilci zdaj izvažamo na intervencijo, sprejem. Zgleda, da je nekdo vozil smeti v to jamo, pa so se vžgale. Sam Simon, meni je jasno, često so se vžgale. Hvati! O! Kje smo bila cel dan? A veš, da je v jami gorelo? Ja, sem slišal, ja. To je grozno bilo. Nič ne kaže, da bo Zlobko našel svoj mir, če bo še naprej tako zloben. A globoko v srcu ga je bilo sram. Še par ur nazaj je nagajal gasilcem, sedaj pa so v trenutku prihiteli na požarišče in pogasili njegovo jamo. A njegova postelja je bila iz slame, vse pohištvo iz lesa. Kje bo sedaj živel Zlobko? Le ena stvar je bila jasna. Nikoli več ne bom nagajal gasilcem. Nikoli ni bil prav prijatelj.